Izjemno pomemben dvoboj potekal na koprski Bonifiki. Domači Koper je pričakal Krko v direktnem boju za obstanek med prvoligaši. Na 9. mestu Koprčani s 3 točkami prednosti pred Novomeščani. Tole pa je že prva akcija tekme in kombinacija domačih, žoga pred vrata, v zadnjem momentu pa obramba Krke na pravem mestu. Mitrovič je na koncu obranil strel Štulca. 20. minuta, podaja z desne Horvata, Štulac je streljal, ampak Mitrovič se je še enkrat izkazal in bil dobro postavljen. Potem pa napaka v koprski obrambi, tokrat so pustili samega Luko Majcna, ki je pred vrati zgolj preusmeril žogo in zadel za 0-1. Na pravem mestu Majcen, ki je zadel za prednost Novomeščanov. Po dobre pol ure igre priložnost za Koprčane, pa Tur je meril nekoliko previsoko. Še napad tudi za Krko, takole so poskušali gostje in zahtevali 11 metrovko. Z roko naj bi igral Dedič, a 11 metrovke tokrat ni bilo. Ob koncu prvega polčasa še napad za Dolence, predložek Josipa Fučka na drugo vratnico. Bokačini je bil pri žogi in poskušal, ampak na koncu je Tomič žogo celo izbil v kot. Po novem kotu za Koper pa izenačenje in tokrat je podal Radujko. Datković je skočil najviše in izenačil na 1-1. Tretji gol Tonija Datkovića v koprskem dresu, takole je pa peljal Koprčane do izenačenja ob koncu prvega polčasa. Drugi polčas in 5. minuta nadaljevanja, 2-1, Luka Majcen, še en izjemen predložek Josipa Fučka in Majcen je zadel za prednost Krke 1-2. Tudi bivši Koprčan je Majcen, tokrat je na Bonifiki zabil 2 gola v majici Krke. Že v naslednji akciji pa novo izenačenje, 55. minuta, žoga na drugo vratnico Jurina za 2-2, lepa žoga Štulca in Jurina je izenačil v 10. minuti nadaljevanja. Koper se je vrnil še drugič v tekmo in Krka še drugič zapravila prednost. Prosti strel Radujka, Štulac je meril, a tokrat Mitrovič brez težav. Kot za Krko in gol za goste, Bokačini pred vrati najspretnejši, nekoliko slabša obramba. Kopra tokrat ni bila na pravem mestu in domača ekipa je prejela še en gol. Bokačini je kronal napako koprske obrambe. Tekme je bilo konec, golov več ni bilo, 5 golov v Kopru. Domači so izgubili proti Krki neposredni boj za obstanek in Krka je zdaj ujela kanarčke. Da, to je težak poraz v direktnem boju za obstanek. Ne vem zakaj, ampak nikakor ne morem igrati doma tako kot v gosteh. Zakaj, ne vem, to bomo videli po obširni analizi. Danes se nismo borili, nismo pustili srca na igrišču, kot smo se dogovorili pred tekmo. Dati gol več od nasprotnika, jaz sem vesel, da nam je danes to uspelo. Trikrat smo se pobirali, trikrat smo vodili in mislim, da smo danes zasluženo odnesli vse 3 točke iz Kopra.